Letno energijsko sporočilo za astrološko znamenje Lev za leto 2017. Dragi levi in drage levinje, prav prijazen pozdrav vam zaželim in skupaj se sprehodimo skozi vaše leto 2017. Kakšno bo? Ali že kaj razmišljate, kaj in kako si boste postavili in zastavili cilje za leto 2017? Veste, za začetek pa ne bo nič odveč, če vam povem, da se nikar tako zelo ne jezite. Kajti saj veste, če se malo pošalim, jeza škodi lepoti. Vi pa ste taki čudoviti in toliko lepega imate v sebi, da je prav škoda, da se za karkoli razburjate in jezite. Še posebej v mesecu januarju si boste, ker boste tako nekako zagrenjeni, jezni boste ne sami na sebe, ampak na druge ljudi, ki vas bodo obkrožali. Veste, če se boste s temi ljudmi lepo usedli in pogovorili, boste razrešili vse težave in težavice in boste videli, da v bistvu je bila vaša jezica popolnoma odveč. No, v mesecu februarju boste že malo bolj razpoloženi in seveda se vam bodo dogajale tudi na čustvenem področju, predvsem na srčnem področju, neke prijazne in prijetne stvari. No, seveda, je pa pomembno, da bo oseba, ki se vam bo na področju ljubezni približala, da bo ta oseba vedela, da ste vi tisti, ki imate glavno besedo v tem razmerju in da vi morate vedno vedeti, kaj se dogaja in na kakšen način. Kajti, če se dogaja nekaj oziroma, če imate občutek, da delajo za vašim hrbtom, takrat zelo ni dobro. No in v mesecu marcu pa boste imeli kar nekaj opravka z materinskimi liki. Lahko, da gre za vašo babico, lahko, da gre za vašo mamo, nekaj se bo skratka na tem področju dogajalo in te ženske osebe vam bodo zelo v veliko pomoč in zelo v veliko korist. Torej, verjemite tem osebam, ki imajo takšen materinski čut, verjemite, kar vam bodo povedale te osebe in spoštujte vse njihova navodila in njihove napotke. No, v drugem trimesečju se vam bo razpoloženje nekako nihalo in vendarle boste na nek način tako čarobno znali izpeljati določene situacije. Predvsem v mesecu maju se boste dokončno poslovili od nekih situacij, od nekih dogodkov, ki so vas v preteklosti kar precej jezili in bremenili. Tako da sploh tam nekje prvih 10 dni v mesecu maju boste delali na področju svojega celotnega življenja en takšen pošten red, kajti odločili se boste, da zaključite z določenimi zadevami, da od sebe odstranite nekatere ljudi, ki vam niso v korist oziroma ki vam škodijo na energijskem področju in dobesedno boste bolj svobodno zadihali in boste imeli občutek, kot da ste zrastli, kot da ste pridobili na samozavesti in na energiji. Čeravno vi ste zelo samozavestni, vendar te stvari, ki so vas ovirale v preteklosti, s tem boste dokončno naredili črto in boste rekli dovolj je, čas je, da grem naprej. Takole, dragi levi in levinje, predno nadaljujem, pa bi vas želela povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si. In če imate kakršnokoli vprašanje, na katerega ne veste odgovore, pošljite nam svoje vprašanje preko SMS sporočila, mi pa vam bomo povedali vse, kar je v danem trenutku potrebno, da veste, še posebej, če imate vprašanje, ki zadeva leto 2017. Dragi levi in levinje, kaj pa se bo dogajalo v zadnjem, v drugi polovici leta 2017? No, če se ozremo po zadnjem oziroma po predzadnjih treh mesecih, vam povem, da boste kar pridni, kar veliko boste delali, včasih na trenutke boste kar malce pretiravali. Vaše odločitve bodo usmerjene v to, da bi se morda osamosvojili, da bi šli na samostojno pot, po drugi strani pa bodo teli strahovi, ki vas ovirajo, precej veliki. Nekako se ne boste mogli
popolnoma odločiti, ali bi se podali na novo pot ali ne, ali bi ostali tukaj, kjer ste. Tu govorim predvsem na področju dela, na področju posla, boste imeli sami s seboj kar nekaj pogovorov in pravzaprav ne boste znali jasno zastaviti si smernic in ciljev. No in kot je videti, boste zaenkrat ostali tu, kjer ste, kajti nekako ne boste zbrali dovolj poguma, da bi se podali na pot samostojnosti. No, morda se vam bo nekoliko kasneje to spremenilo, ampak kar je videti v zadnjih treh mesecih leta 2017, boste pravzaprav, čeprav zelo nezadovoljni, opravljali delo, ki ga dosedaj opravljate. No, zato pa, če se ozremo po zadnjih treh mesecih, bo videti za vas oktober zelo dober, zelo pozitiven, pravzaprav zelo srečen mesec, tako boste žareli kot sončece. Zakaj? Pravzaprav vi ste človek, ki ljubi poletje, ki ljubi morje, ampak veste, v tem oktobru 2017 boste doživeli toliko lepega in toliko zanimivega in toliko pomembnih stvari, da boste dobesedno žareli in cveteli in za vas bo čeprav oktober še vedno lepo sončno poletje. No, kar pa zadeva zadnje dva meseca, se vam bojo začele stvari postavljati nekako na glavo in pravzaprav boste spet sprejemali neke zelo pomembne odločitve in v decembru boste te odločitve zagotovo sprejeli in krasno se boste počutili. Imeli boste občutek, da ste zelo velik zmagovalec in dober bo ta občutek. Torej, verjemite sami sebi, verjemite sami v vase in zaupajte sami sebi. In če se spomnite, da se bo v prvih treh mesecih z vami neka oseba, ki ima močno materinski čut, močno materinsko energijo, pogovarjala in ukvarjala, če se spomnite, sem rekla, bodite pozorni in upoštevajte vse te nasvete, verjeli ali ne. Vsi te nasveti, ki jih boste nekje v mesecu marcu prejeli od teh oseb oziroma od te osebe, se bojo v mesecu decembru za vas fantastično iztekli. No, zdaj pa predno se dokončno poslovim, dragi moji levi in levinje, zagotovo želite za sebe veliko več, zato vas povabim, obiščite spletno stran spoznajsebe.si in tudi vi odkrite skrivnosti življenja. In vse dobro vam želim, dragi levi in levinje, in naj bo vaše leto 2017 obkroženo z najlepšimi energijami. Ne nazadnje pa se veste, vi ste tisti, ki boste odločali o usodi svojega življenja. Srečno, dragi levi in levinje!